Tako. Pa sem našel. Ja. Si dolgo tukaj? Ja, pri KPD-ja. Moje KD stanovanje. Prehodno mesto. Sam ne vem. Me veseli. Malo drugače gledam na stvari v svetu, ne pa kot neka mlada generacija. Mislim, da moramo gledati tudi v prihodnosti in tu pač tudi sodelovanje z različnimi posamezniki in družbenimi skupinami je zelo pomembno, ne. In se veselim nalog, ki sem jih dal, ne. Preventivno. S tem si razširam pljuča. Ne bo dovolj štele. Na mizo. Na mizo? Tiste čaj se omakam. Štrom je tukaj, ne? Je dobro, ja. Zdaj pa prvi. Tako je. Vidim pa je spokaj. Čakaj, najprej da te se razložim. Tam je tipko pritisem, to je terapija, ja. Tukaj je modro, da se vitno. To je oranžno, pa je se vitno. To imaš kaj mora, ne? Ja. Ko bo zelen, mi da malo spokoj. Ko je zelen, ti da malo spokoj. Ne se iztreba. Kolikokrat na dan pa to narediš? Ponekrat poleg zjutraj, ko se vstanem, se pljuča predihajo. Imel sem dobro zmerno hudo pljučnico. Takrat letale aparat na fejs. Imam pa za ponoč. Kako imaš večer? Ponoč predihajo. Imaš dlje časa uporabljati? 2 leti. Šla bova pa zdaj. Se bova pa obrila. Tukaj v prvem predalu imam britvice. Pena pa je tam. Pena je pokopana. Super. Grazie. Če sem iskren, tudi jaz sem bolj površen, ker imam električnega žega. Sem dobil za 16. rojstni dan in še ga zdaj uporabljam. Se zjutraj na hitro, če treba pa to. Pena, sem si prvo roke. Da malo namažemo. A jaz se redno sam obiskoval v Kamniku. V Kamniku? Ja, poznaš to. Kamnik, malo bom prisačal popravil, ne skrbi. Kamnik, nekajkrat sem bil tam, ne pa veliko krat. Jaz sem bolj Štajerc. Tako da, za mene se začne od Celja naprej lepo. Ja, živiš pa kje? V Ljubljani in na Ptuju, no. Večino sem zdaj sicer v Ljubljani, ker še študiram, doktorat delam. V mestu zdelo. Ja. Še pisačo popravimo po akciji. Koliko si pa star? 29. 29. Ja. Koliko ti? 25 sem bil. Pred enim mesecem. Julija? Ja. Kjerga? 29. Jaz pa 20. Si tudi lev? Ne, rak. Ali rak? Ja. Zdaj sem se prej sam bil. Pa ene pol leta ne gre več. Mislim, lahko bi sem malo. Imaš pomoč. Bi sem prej porabil tako. Več kot pol ure, da si se obril. Čeprav moram priznati, ne, da na začetku te poti v politiki se nisem veliko bril, da sem starejši izpadel, ne. Hvač upam, da v redu.
Je. Prav. Čeprav so... Pa mleko. Mleko. Tako da jem samo brez kruha, probam jest pa krompirja, testenine, čim manj. Čim manj tega. Pijem samo zelen čaj, vodo, tako radensko. Ja. Pa bomo videli, če bo šlo. Ja, jaz sem pa kontra problem. Ja? Se pa zrediti se mora. Ti lahko se zmenimo, jaz malo odstopim. Bi žal malo. Jaz sem včasih judo treniral, 13 let. Pa še malo mleko. Koliko približno pa daš? Ne vem. Boš rekel stop? Dober. Zdaj pa to samo... Tista veliko. Ta, ne? Ja. Hebala je? Ne, da osebno asistenta. A, za osebnega asistenta pa sem izvedel preko elektronske pošte. In sicer sem dobil, ne vem, v začetku leta je bilo, smo dobili poslanci dopis strani vaših predstavnikov. Zdaj, takrat še nisem malo razmišljal, bi ali ne bi. Potem pa sem tudi dobil in videl, da se marsikateri poslanec odločil za to. A si imel kakšne predsodke? Ne, nisem imel niti enega predsotka, samo malo sem dvomil v svoje sposobnosti, če sem jaz tega sposoben. Glede na to, da nisem ravno največji ekspert za razna opravila še, ne. Torej to je sreden predal. Srednjega. Ja. Zdaj pa klej, ko sem pa sam svoj gospodar, pa jem hrano tako, ko men paš. To hočeš, ne? Ja, pa kadar men paš, ne da sem točen na uro vezan. Pa še jih slišiš, če nisi točen. Tako bom rekel, dom starejših je tako za silo, če res nimaš kam. Sam da bi pa tam živel celo svoje življenje, si pa ne predstavljam. Žaka kupaš, da pa se pa čisto kupaš. Ja. Ne, snimaš na sredano, kako se zdaj, jaz jedem pa niti šlo več kupiti. Se vrati, da pekaj samo od sebe. Zbližamo se pod stajališče, Slovenija avto. Ne gre na niči prav. Še bo. Okej, fajn. Malo ga zapr se primaš pogled. Na Grožni dolino pradaš po... Ja. Ne vem, če sem bil nazadnje na... Kdaj? Ne, Špisovi tržnici, kaj je že tu? Si spijo. Ja. Ali pa moje kosilo, ali pa kaj. Ja. Ja, tukaj sem bil 4 leta pa pol.
psiho. Ja. Sad tu mora biti kar v redu, ne? Študentsko življenje. V redu je bilo res. Zdravo. Kaj pa snimate tu? Moj asistent. Zdravo. Živijo, bila me veseli. Tudi ne. No in kako se ti zdi? Zelo, kako naj rečem, sem presenečen, ne? Je kar tudi dosti dela, ne? Pa človek si ne misli, da imaš tak napet urnik, pa da si tak aktiven, ne? Tako kovalke, ki so te zihto rihtale, ne? Ko sem prav čutil, kad je rihtala tudi, tukaj se je ona počuta, ki je bila pa dobra volja, takrat je bilo pa vse v redu. Dnevno spremenjajoče torej. Da pa tam en premetava pa in žakelj krompirja. Pa niti najboljše. Ni prijetno, ne. Tako da sem res vesel, da mi je HD dal 2 asistenta, da sem se lahko spremenil, pa da uživam svoje življenje. To ne bolj važno. Ja. Sem išla kile gor. Ja. Pač, Dosti? ja. Tako da še malo. Se ješ, kaj hočeš, ne? Je to, ja. Tam je pa bila tista hrana in tisti dolgo. Pač shvatno spojedo, če ne pa pusto. Ja, pa verjetno to je njegovo tak, ne? Tako da posebej v Ljubljani, ne? Ker doma me mami ne bi mogla rihtati. Po en teden, 2 tedna še gremo. Para počitek. Da bi bil pa jaz doma, pa Kaj pa stik s starši? to imam, kožem tam domov. Po enkrat na mesec grem. Za vikend, verjetno. To kar potegne, da tako za ne 5-6 dni. Se. Fajn. Ja, tako da smo tudi poj takrat oba asistenta Freja, ne. Pa prele siguran. Boljše družabno življenje pa vse. Tudi glede zadelati kaj, če bi kaj dobil, ne, da bi kaj delal. Siguran lažji, ko pa v domačem okolju. Ljubljana dosti bolj odprta za te stvari. Sam mislim pa, da zaradi zaposlovanja je še zmer problem, ker Cele države, ne? ja, tako poznam ljudi, ko so iskali službo, pa ko je povedal, da je na invalidskem vozičku, so bili že bolj tako. Kak je mortadelo? Samo Koliko rezi? pa 5 let. Ta je 30, ta je pa 50, ta manjša je. Kako si se počutil, kako si prišel? Ja, Si kaj novega izvedel? Ja, zvedel sem definitivno veliko novega, ne? Predvsem z problematike, o kateri smo danes veliko govorili, ne? To predvsem z področja varstva, socialnega varstva, zdravstvene oskrbe, ne? Osebne asistence. Tako da zato se zahvaljujem, moram povedati, da predtem sploh nisem vedel, ne? Kaj me danes čaka, če sem iskren. Tudi sam sem malo dvomil, da sem sposoben dovolj dobro ali pa zadostno poskrbeti za tvoje potrebe, ampak sem nekako pri sebi zelo zadovoljen, ker vem, da sem naredil eno dobro stvar. Poleg tega, da sem se izobrazil v področju, v katerem bi mogel kar nekaj znati v državnem zboru, pa pri odločanju in mojem delu v prihodnje. Mislim, da sem tudi spoznal novega prijatelja in upam, da se bomo še videli več v prihodnje. Moram povedati, da si zelo dober človek z neverjetno veliko pozitivne energije in bi bilo prav dobro videti, da bi malo tudi mogoče kakim izmed mojih sovrstnikov, ki so pa kdaj zelo slabe volje ali pa obupane, malo tudi sam povedal, ne, kako je treba gledati na življenje in biti vesel za to, da imamo. Zato se ti zahvaljujem. Zakaj? Meni se zdi, da si prav v redu poba. Res, ljudje, ker si mi pomagal, pa to sem bil zadovoljen.
Tako da jaz mislim, če bi še kdaj, bi takoj sprejel tvojo pomoč. Tako da upam, da bo še kdaj prilika, ne, pa se Definitivno. kje srečamo.